Tokrat bomo predstavili rekreativno kolesarsko društvo Zverinice. Njihova osnovna filozofija je druženje na kolesu. Znamka kolesa, način vožnje, barva čelade ali kako hitro morda odpelješ določen odsek, jih ne obremenjuje. Radi brcajo dvokolesnike in to je to, kar jih iskreno veseli ter ohranja otroka v njih. Začetki rekreativnega kolesarskega društva Zverinice segajo v leto 2012-13 in sicer gospod Marjan Zver s svojimi somišljeniki je ustanovil to društvo, ljubitelji nasploh kolesarstva, predvsem pa kolesarjenja z gorskimi kolesi. Med bolj razširjenim cestnim kolesarstvom in gorskim je seveda nekaj občutnih razlik. Tisti, ki obožujejo ta šport ali pa sedajo na gorsko kolo, si zagotovo želijo miru, odmaknjenosti od hrupa iz cest, od tega prometa. Radi zaidemo v gozdove, med polja, travnike, tudi višje v gore. Nekateri si želimo tudi malo več adrenalina, potem začnemo voziti tako imenovane enduro steze, deha, spuste. In predvsem v društvu si želimo navdušiti čim več ljudi, no, da bi sledilo temu in upamo, no, na čim širšo udeležbo in množičnost. Že naša sogovornica je dokaz, da gorsko kolesarstvo ni rezervirano le za močnejši spol. V društvu trenutno nas je nekje med 40-50, pogrešamo predvsem žensko družbo, jaz osebno pogrešam še več punc zdraven, zato v društvu delamo zdaj na tem, da bi organizirali čim več teh začetnih delavnic, kjer bi mogoče približali tudi z veščinami, ki jih moraš osvojiti, če želiš sesti na gorsko kolo in se voziti po gozdovih ali pa mogoče po malo bolj izpostavljenih delih. No in na teh delavnicah bi želeli to znanje približati ostalim in potem jih navdušiti, da se nam pridružijo v društvu. V aprilu tako začenjajo z dvema delavnicama gorskega kolesarjenja. 19. junija bodo s prologom v centru Novega mesta sodelovali pri dogodku Krka živi, le dan kasneje bodo priredili dirka Slo Enduro, 3. julija pa bodo popestrili skoke v Krko. Zverinice bodo torej zelo aktivne. V mesecu aprilu smo razpisali v bistvu dve začetni delavnici. Po mojih podatkih je ena že polna, na drugo seveda bi povabila ob tej priložnosti še ostale, da se nam pridružijo. Vse podatke za prijavo na to delavnico lahko dobijo na naši spletni strani RKD Zverinice in pa seveda na naših socialnih medijih, to se pravi na Facebook strani, na Instagram strani. Zelo pomembno je tudi dejstvo, da imajo v lokalnem okolju dobre pogoje za trening in tekme. V društvu za enkrat bi rekla, da imamo urejene dve stvari in sicer prva je ta, ko ste jo omenil, Skill Park v krajevni skupnosti Regrča vas, ki smo ga pač naredili v sodelovanju z mestno občino Novo mesto, s krajevno skupnostjo Regrča vas in predvsem s prostovoljnim delom vseh naših članov. Druga stvar pa v sodelovanju ravno tako z mestno občino Novo mesto, krajevno skupnostjo Gabrje, predvsem pa z vaščani Gabrja, Jugorja, Suhadola, smo uredili za enkrat dve progi za spust po Gorjancih. Teh bi si seveda želeli še več, ampak tukaj moramo biti potrpežljivi. Zavedajo se, da se tukaj umeščajo gozdove, kjer tudi drugi akterji želijo svoj mir. Znani so tudi potem, da radi in pogosto organizirajo razna tekmovanja. Pri tem sodelujejo s sosednjimi državami. V društvu imamo 4 aktivne tekmovalce, ker pa gre za individualni šport, nekako vsta čas, hvala Bogu, lahko treniramo ali pa nismo bili omejeni s temi COVID ukrepi. Udeležujemo se seveda tekem v okviru Slo Enduro, kar pomeni, da gre za dirke v Sloveniji in pa čez mejo predvsem v Italiji pa na Hrvaškem za enkrat. Šport je dokaj mlad in se razvija, potencijali se iščejo, športniki vrhunski se razvijajo, kaj bo v prihodnosti, seveda si tega želimo tudi v društvu. Ne? Ta adrenalinski šport v zadnjem času lepo pridobiva na priljubljenosti. V tekmovalnem športu so predvsem discipline za najmlajše pump track, potem BMX in pa tako imenovana olimpijska disciplina XC pa cross. Te discipline so kot tekmovalne zanimive,
v interesu, seveda nam je pa tudi širit ta enduro šport, ki ga predvsem gojimo ali pa nam je prioritet ali pa najbližje v zverinicah. Dejstvo je, da bodo zanesenjaštvo ustanovitelji društva kvalo morali prenesti tudi na mlajše rodove. Naš cilj predvsem je, da bi mogoče tudi v tej naši okolici v okviru mestne občine Novo mesto pritegnili čim več mladih in namen imamo s prihodnim šolskim letom, če lahko rečem, štartati z eno šolo gorskega kolesarjenja. No? In v ta namen bi si pa želeli prav gotovo še kakšnega objekta, in sicer BMX proge, ki je kar osnova za učenje teh veščin na gorskem kolesu in pa predvsem večjega pump treka. Na pump trekih je zdaj v Sloveniji organizirano tudi ena serija tekmovanj in zagotovo je to tisto, kar bi otroke navdušilo.